Namesto tega brezveznega videoposnetka bi bil tu lahko vaš oglas. Radio Kaos. Poslušate oddajo Plečnikova sporočila. Dobro dan, spoštovane in spoštovani, to je seveda Radio Kaos in peta zaporedna oddaja Plečnikova sporočila na 3x2.radiokaos.info in na 60. TV kanalu Ljubljanskega kabla. In seveda, če imate mobilnike, tudi tamkaj nas lahko poiščete v audio in video različici. Ko smo pripravljali to oddajo, nas je več čas nekako grizu vrtu črv na temo, če bi arhitektu rekli, recimo, da je seveda nekaj več kot gradbinec, zanesljivo pa, da ni gradbenik, ali bi bil s takim vprašanjem že v začetku, seveda, ko ne vemo natančno, s kom se morda pogovarjamo, užaljen. Danes se pogovarjamo z gospodom Andrejem Hravskim, arhitektom, vemo, kdo je. Če izgovorimo recimo kodno besedo DESA, bo marsikomu tako jasno. Gospod Hravski, kako je s tem? Bi bili recimo z zmerljivko gradbinec užaljeni? Najbrž ne bi bil, ne? Čeprav gre tukaj pri tej zadevi za eno razliko. Ne? To se pravi za definicijo arhitekture, zakaj recimo je arhitektura nastala sploh. Ne? In obstajajo v bistvu dve, bom rekel, teoriji. Ne? Ena teorija, bi rekel, taka bolj tehnična, ne? Vam pove, recimo, da preprosto ljudje so živeli v jamah, ne? Jam je zmanjkalo in naredili so si torej, koče. Vendar to še vedno ni, bom rekel, arhitektura v tistem pomenu, ki bi jo pravzaprav morali danes razumeti, ali pa vsaj v pomenu, katerim jo je Plečnik razumel. Ne? Ker on se pa zavzemal za, to, za tisti, bom rekel, en stavek, ki ga je Adolf Loos, to se pravi avstrijski teoretik, ne, njegov, bom rekel, skoraj sodobnik, enkrat rekel, da samo majhen del arhitekture je umetnost, je prava umetnost. Ne, s tem je mislil seveda, da je veliki del arhitekturnega ustvarjanja pravzaprav le tehnični, ne, kot gradbinsko. Ne, in potem je rekel, in ko gremo po gozdu in vidimo tam gomilo, ne, ki je vzdignjena takole in rečemo, tukaj nekdo počiva, to je tista ta prava arhitektura. Torej, zdaj je treba seveda tole malo razložiti, zakaj se gre. Gre preprosto za to, da je arhitektura po svoje nastala v tistem trenutku, ko se je človek zavedal svoje, bom rekel, minljivosti. Ne, to se pravi, da je dobil tisto zavest, ki ga loči pravzaprav od živali, ne, in ga je bilo strah lastne smrti in je hotel presegati. Ne. Celo nekateri, bom rekel, zgodovinar ali pa znanstveniki, ne, pravijo, da homo sapiens, ne, to je prvi, ta pravi človek, naš prednik, ki je to na dveh nogah, ja. Na dveh nogah, ki se je tega zavedal, ne, se da ugotoviti, v bistvu, kdaj se je to, kdaj se je pojavil, ravno zato, ker imamo takrat najstarejše, v bistvu, grobove. Ne, to se pravi, to pa je že del arhitekture, ne, skratka, arhitektura je ena res zelo najstarejših dejavnosti človeka in šlo je pa seveda za preseganje časa. Ne, to se pravi, ti postaviš grob, in rečeš, tukaj počiva ta in ta, ne, zato, da bi ta človek, če že ne fizično, vsaj psihično, v bistvu, živel med nami. Skratka, arhitektura ni samo gradna zavetja, arhitektura je tudi gradna spomenikov, mislim, je odnosno trajnejših, bom rekel, zadev, ki nas naj bi preživela, ne, ki naj bi v bistvu nam pomagala v tej naši stiski v bistvu omiljivosti. Gradnja za potem.